Cilj odloka je celovito urediti položaj mladih v občini. V tem trenutku ima status mladinskega predstavništva Mladinski svet občine Ivančna Gorica, ki je dejavno sodeloval pri oblikovanju odloka. Gre za dokument, s katerim bomo zaokrožili ukrepe in določili mladinsko politiko in reševanje problematike mladih v naši občini. Sicer smo tudi do zdaj že kar nekaj stvari postorili. Sedaj potrebujejo krovni dokument, ki bo osnova za vsa nadaljnja prizadevanja in je eden od pogojev, da so mladim prijazna občina. Tle gre za to, na kakšen način občina pristopa do mladih, na kakšen način jih vključuje v procese odločanja, na kakšen način jim pomaga pri reševanju stanovanjske problematike, pri iskanju prve zaposlitve. To so počeli že do sedaj brez dokumenta, kar je veliko bolje, kot da bi imeli dokument, pa se ne bi na tem področju nič počelo, pravi Smole. Mladi so vedno aktivni, vprašanje samo, kako se vključujejo v različne druge aktivnosti. Ne. Mi želimo, da bi se mladi še bolj angažirali, da bi bili bolj prisotni, da bi se nekako tudi bolj odločali za politiko. V Ivanškem občinskem svetu je sicer že danes veliko mladih obrazov.